Lep dober dan vsem zbranim. Zadnji tedni so v Sloveniji res zanimivi in iz dneva v dan se zgodi kaj novega. Včeraj smo vsi dočakali najavo predsednice vlade, da bo tudi odstopila. Četrtek bo pa se verjetno zdaj s tem seznanil tudi državni zbor in začetni roki, ki so uvertura v predčasne volitve. V teh dneh se pojavlja cela vrsta vprašanj, na katero dobivamo tudi zelo različne odgovore, tako strani, če hočete, pravnih strokovnjakov, kakor tudi s strani politike. Na današnji novinarski konferenci želimo zelo jasno povedati, kako vidimo ta trenutek v Slovenski ljudski stranki in tudi v Novi Sloveniji in na kakšen način nameravamo tudi delovati naprej. Najprej, kar se tiče predčasnih volitev, smo na jasnem stališču, da ne ena, ne druga stranka, pa da naj govorim predvsem naši stranki, Slovenski ljudski stranki, ne bomo naredili prav nobenega koraka, ki bi oviral predčasne volitve. To pomeni, da absolutno nimamo namena vlagati kakšnega koli kandidata za mandatarja, niti nimamo namena komukoli prispevati podpise za to, da bi to naredila skupina poslancev ali podobno. Zato je to jasno stališče od prvega dne in tudi to je stvar, za katero ni potrebno, da hodi v našo poslansko skupino noben nepovezan poslanec po podpise. Kar se tiče teh predlogov, ki so sedaj na mizi in pa tudi različnih stališč in pa mnenj, ki se pojavljajo tako med pravniki in kako tudi med politiko, mislimo, da sta prva dva poklicana sedaj na potezi predsednik države in predsednik parlamenta. To, da je predsednik države gospod Pahor sklical in se želi pogovoriti z ustavno-pravnimi strokovnjaki, pozdravljamo. Mislimo, da je prav, da dobi zelo jasne odgovore. Žal bo najbrž tudi tu več različnih interpretacij, kot je že sedaj. Zagotovo pa bomo sledili in striktno spoštovali ustavo in zakonodajo, ki jo v Sloveniji imamo. Mislim, da je bilo v teh dneh narejenih zelo veliko nepremišljenih potez. Akterji, ki so te poteze potegnili, sedaj iščejo neke čarobne rešitve, ki lahko to državo zapeljejo še v večjo zmedo in enostavno, ko pridemo na koncu, če se igramo z ustavno-pravnim redom in pa zakonodajo tako daleč, da na koncu pridemo do situacije, da bo kdo celo oporekal rezultate volitev. Zato prvič in zagotovo želimo, da je zelo jasna situacija in da res ne naredimo nobene poteze, ki bo šla v nasprotje z slovensko ustavo ali pa z slovenskim pravnim redom, kar se tudi zakonodajnim okvirom. Kar se tiče pobud, ki prihajajo sedaj v državni zbor strani dveh poslanskih skupin oziroma ene poslanske skupine in pa tudi strani zaenkrat še nepovezanih poslancev po ali zbiranju nekih podpisov ali po spremembi ustave, po spremembi volilnega sistema, ocenjujemo, da govorimo o res skrajno resnih zadevah in v takšni situaciji, kot je danes v slovenskem prostoru, ko se niti ne ve, kdo bo v tem času, ne vem, še v koaliciji, kdo ne bo v koaliciji, ko imamo več kot jasno, da je predsednica vlade odstopila. Res mislimo, da je misel o tem, da bi zdaj spreminjali ustavo, volilni sistem nepremišljena in je enostavno ne podpiramo. V tem delu je potrebno zagotovo narediti trezne korake in pa si vzeti za spremembo ustave ali pa volilnega zakona volitva v državni zbor primeren čas, predvsem pa primerno resnost in pa odgovorne akterje na tem področju. Tudi ideje, kako bi spreminjali ustavo, zato da bi se parlament lahko čim hitreje razpustil,
se bojim, da nas peljejo ravno v takšno situacijo, v kateri se nahajamo v zadnjih letih, ko bomo vse pogosteje tudi imeli zamenjave parlamentov, padce vlad in to ocenjujem, da je ena od naših največjih težav, s katero se soočamo v zadnjem času. Konec koncev imamo tudi v naši soseščini, če pogledamo dve državi, ne vem, na eni strani na zahodu Italijo, pa na severu Avstrijo, ki sta potem si ravno zelo različni stalni pogoji za predčasne volitve za padce vlad v Italiji, pa ena stabilnost na severu in vidimo, kam pride ta država v nekaj desetletja, v desetletju dveh, vekolikor se vedno znova pojavljajo te nestabilne situacije. Sam mislim, da imamo tudi v sami državi tako prakso, če hočete, na lokalnem nivoju, kjer je marsikje dosti bolj stabilna zadeva in po državnem nivoju in še enkrat potem, da tam zadeve dosti bolje delujejo kot na državnem nivoju in da je tudi, če hočete, za izvedbo nekega resnega projekta potreben mandat 2 na lokalnem nivoju in mislim, da tudi v tem delu nam to, kar se nam zdaj dogaja, škoduje v razvoju in se zaradi tega tudi dela razvojne zaostanek, predvsem pa se v takšnih nestabilnih okoljih ne sprejemajo odločitve, ki bi se nujno morali sprejeti, kajti venomer se koketira z volivci z prihajajočimi volitvami in se predvsem v strankah misli na volilni rezultat na naslednjih volitvah, ne pa to, kar je za državo nujno potrebno narediti. V zadnjih dneh so najbolj kreativni tisti, ki mislim, da imajo veliko, tudi so v veliki meri tudi krivi za takšno situacijo, v kateri se je država znajdla, če hočete, na eni strani tako v eni stranki, kjer se je zgodil razpad stranke, razkol znotraj stranke, posledično razkol koalicije, konec koncev pa tudi v lanskem letu vlada, v lanskem letu razpadla zaradi trme neke stranke, ki ni želela zamenjati predsednika in bi lahko stabilno in nestabilno vlado v Sloveniji še danes. Hvala lepa. In besedo predajam predsednici Nove Slovenije, krščanskih demokratov, gospodin Višnji Novak. Lepo pozdravljeni. Kljub temu, da je imela ta koalicija 2 koalicijski pogodbi, se je vendarle že na začetku lahko predvidevalo, da ta koalicija bo težko uspešna. Zaradi tega, ker je združevala tako programsko različne stranke in pa tudi zaradi tega, ker predsednik ene izmed večjih koalicijskih partneric ni bil v sami vladi. Tudi zaradi tega smo v Novi Sloveniji že naprej predvidevali, da ta vlada bo zelo težko izpeljala svoj program. Kot vemo, so 2-krat delali koalicijsko pogodbo, ne nazadnje drugo, precej dolgo časa, pa vse to ni pripomoglo k temu, da bi bila vlada enotna in da bi lahko izpeljala zastavljen program. Vlada oziroma koalicija bi lahko izpeljala karkoli si je zadala, razen tistih sprememb, ki zahtevajo 2/3 večino, pa vendarle jim to ni uspelo prav zaradi notranjih nesoglasij. Tudi, če ocenim to, kar je sedaj vlada poslala v parlament, predlog o paktu stabilnosti, ne vem, če ste ga že videli, tudi ta dokument razodeva, da ta vlada ne drži tega, kar je obljubila, namreč predsednica vlade je govorila o tem in tudi državljanska lista, da ne bo novih davkov, sedaj iz tega pakta stabilnosti pa ugotavljamo, da je spet predviden davk na nepremičnine in še več, predvideno povišanje davka na finančne transakcije 6,5 na 10, to se pravi odstotne točke, to je več kot 50% zvišanje davka na finančne transakcije. In na podlagi vseh teh ugotovitev, da ta vlada ni našla dobrih izhodišč oziroma dobrih rešitev za gospodarstvo in za zmanjšanje brezposelnosti, povečala je zadolženost države,
Na podlagi vsega tega pač ocenjujemo v Novi Sloveniji, da je za Slovenijo dobro, da se oblikuje nova vlada, ki bo našla ustrezne odgovore za prihodnost Slovenije. Glede na to, da je odstop vlade sedaj dejstvo, v Novi Sloveniji pričakujemo, da bomo izvedli volitve, državnozborske volitve čim prej, seveda v skladu z ustavnimi roki. Nikakor pa ne podpiramo predlogov, da bi na hitro spreminjali ustavo za dnevne politične potrebe. To bi tudi kasneje vodilo v še večjo politično nestabilnost in o ustavnih spremembah se moramo pogovarjati takrat, ko vlada dela, ko je v parlament kredibilno sestavljen, ne takrat, ko je vlada v odstopu, ko niti ne vemo, katere stranke so v koaliciji, katere so v opoziciji, kdo vodi katero stranko in podobno. Torej, ustavo spreminjamo s tresočo roko, kot se ponavadi reče, zato je ne moremo kar tako na hitro spreminjati. Za nas, za Novo Slovenijo, je sprejemljiv rok tudi sredi julija, torej ko upoštevamo vse za ustavo določene roke, da bi bile volitve pred parlamentarnimi počitnicami, še pred jesenjo, kajti Slovenija potrebuje stabilno vlado, kredibilno vlado in tako vlado, ki bo čim prej sposobna predlagati nove ukrepe oziroma izvesti tudi potrebne reforme. V Novi Sloveniji smo na to pripravljeni. Naš program, volilni program, ki prinaša odgovore za prihodnost Slovenije, je v pretežni meri izdelan. Mi smo tudi skrbno ravnali z našimi finančnimi sredstvi, zato ob neki normalni, skromni kampanji ne bomo imeli finančnih problemov, kajti stranka ni zadolžena, pri tem se pač opiramo na vire iz države in na naše vire, ki jih dobimo od članov stranke. In zaradi tega, ker imamo gospodarski program, torej program, imamo kadrovske možnosti, finančne možnosti in predvsem zato, ker je za državo najbolje, da so volitve čim prej, zaradi tega je za nas sprejemljiv rok tudi sredi julija oziroma takrat, ko je pač najprej mogoče. Politična kriza ne sme predolgo trajati, kajti vse to se pozna tako na gospodarstvu, kot na naših bonitetnih ocenah, torej zato je dobro, da se ta politična kriza čim prej konča in da dobimo operativno vlado. Rada bi pa spomnila še na nekaj, namreč vemo, da je ministrstvo dalo poziv občinam za evropska sredstva in zato so morale občine stati v vrstah, katera je prej oddala svoj projekt več ur. Mislim, da je to norčevanje iz občin in pa iz županov. In se sprašujemo, zakaj ministrstvo ni raje objavilo razpisa, kjer se upošteva to, kateri projekt je dober, primeren in podprlo tistega, ki je najboljši, ne pa tisti, ki bo prej vložen in zato so morale občine, župani čakati v vrstah ob polnoči in vlagati te svoje predloge. Ko obiskujemo različne občine na terenu, vedno znova ugotavljamo, da občine izredno dobro črpajo evropska sredstva, torej bi jih država pri tem morala kar se da spodbujati in rezervirati v čim večji meri delež, ki ga mora za to prispevati država, kajti občine so pri tem izredno dobre in učinkovite. In tukaj se znova kaže, da je lokalna samouprava izredno pomemben del v slovenskem političnem sistemu, ki dobro deluje in zato bi bilo nesmiselno, da bi ta sistem kar na hitro tudi spreminjala. Pač pa država naj da podporo županom, občinam, ki so pri tem izredno učinkoviti. Če omenim še z nekaj besedami evropske volitve,
V Novi Sloveniji smo zadovoljni, da to sodelovanje s Slovensko ljudsko stranko, torej v projektu Skupne liste, izredno dobro poteka. Lahko rečemo, da so državljani nas pri tem spodbujajo oziroma izražajo zadovoljstvo, da sta dve sorodni stranki pripravljeni sodelovati, da smo se sporazumeli za skupno listo in zaradi tega lahko rečemo, da tudi naša skupna volilna kampanja poteka dobro, učinkovito in tudi naše sodelovanje je takšno. Hvala lepa.